Pri besedilu pa ima družbo delajo še nekdanje sodelovka Anica Radar, Vera Šulinc in Zora Založnik, ki je tudi avtorica besedila Valčka, ko ljubim te. Zori sta bila lahko na vdih za pisanje besedila kar zakonca Šegovc, ki jo poleg ljubezni druži tudi glasba. Pred kratkim sta Hermina in Franc tudi priznala nekaj, kar je mene osebno zelo ganilo in hkrati navdihnilo, da prava ljubezen res obstaja. Hermina in Franc se še vedno vsak nov dan na njuni skupni poti prebujeta s poljubom. Čas morda leti, vendar ljubezen ostaja. Oglejmo si torej video spot za legendarno skladbo Štirje kovači, kam le čas beži. Drugi, ki si ga bomo danes ogledali, je najnovejši valček ansambla Vikend z naslovom Lahko bi te ubil. Posneli so ga v produkciji TV Veseljak in sicer v njihovi... Kot je nekdaj bilo. Kot je nekdaj.
nekdaj bilo. V srcu pa je lepo, kot je nekdaj bilo. Drugi, ki si ga bomo danes ogledali, je najnovejši valček ansambla Vikend za naslovom Lahko bi te ubil. Posneli so ga v produkciji TV Veseljak in sicer v njihovi domači vasici, Vinski gori pri Velenju. Natančna lokacija snemanja pa je ob ribniku, ki se lahko pohvali z nazivom Najlepši ribnik 2014. Lastnik ribnika je ansambl in našo snemalno ekipo tako bogato pogostil, da so potrebovali kar nekaj časa, da se je hrana polegla in je ekipa lahko nadaljevala snemanjem, igranjem in petjem. Če pa je do zamika snemanja prišlo zaradi hrane ali pijače, pa niso želeli deliti z nami. Ansambl Vikend, ki je bil na festivalu Vurberk letos brez prave konkurence in je osvojil kar 3 nagrade, je kmalu zatem nastopil še na festivalu Števarjan, ki je fantom še posebno pri srcu. Bili so namreč absolutni zmagovalci. Po seštevku točk žirije in glasov občinstva so prejeli zlatega zmaja. Valček, s katerim so se predstavili v finalu, pa je posebej namenjen vsem tistim, ki radi zaplešejo v objemu. Kot smo izvedeli, se želijo člani bolje predstaviti občinstvu, zagotovo pa upajo, da bi se ponavljala zgodba z letošnjega Vurberka tudi prihodnje leto. Poleg tega so člani posneli nekaj novih videospotov, tako da jim proti koncu poletja ni bilo dolgčas. In kje je vzrok za uspeh in delovno energijo? Sami pravijo, da recepta za uspeh ni, je pa veliko, da si člani ansambla kot eno, da dihaš skupaj, da sprejemaš skupne odločitve in da si to, kar si. Kako pa izgleda njihov zadnji videospot? Oglejmo si skupaj ansambl Vikend, Lahko bi te ubil. Že dolgo se poznava, drug o drugem viva vse. In tvoje solze žgejo, kot koprive mi srce. Da v tebi raste za me, več kot le prijateljstvo. Nikdar v bližini tvoji, prej začutil nisem to. Ne morejo vrniti vseh besed ti ustnice. Veliko mi pomeniš, a zaljubil nisem se. Bojim se, da bom ranil trdno vez prijateljstva. Če dal bi ti ljubezen, pa bi le slepil oba. Lahko bi te obil in s tabo zvezde štev. Lahko ljubila bi do jutra se v temi. Lahko bi se smejal, pretvarjal se ti dal, a na koncu pa oba. Bila bi ranjena. A zaljubil nisem se. Bojim se, da bom ranil trdno vez prijateljstva. Če dal bi ti ljubezen, pa bi le slepil oba. Lahko bi te obil in s tabo zvezde štev. Lahko ljubila bi.
smejal, pretvarjal se ti dal, a na koncu pa oba bila bi ranjena, a na koncu pa oba bila bi ranjena. Dobrodošli nazaj v oddaji Valček naše kralj, kjer za vas pripravimo 7 prekrasnih valčkov, vam jih predstavimo in tudi zavrtimo. Zadnji videospot, ki smo si ga ogledali, je bil na najnovejši videospot ansambla Vikend z naslovom Lahko bi te objel. Lahko bi se objemali v džakuziju, na ribniku ali še bolje pod milim nebom ob ogledu zvezd. Slednje je meni najbolj povšeči. Narava, čist zrak in čisti nameni. In kje mislite, da se najdejo te zadeve, kjer si človek najbolj odpočije misli in glavo? Tako je, na planinah. No, sicer v tem času najbrž manj zahajate v višave, glede na vreme in letni čas, vendar je kljub temu popolnoma normalno, da se spomnimo na vse lepe dogodke, vrhove in razglede, ki smo jih letos osvojili. V planine pa nas bodo ponesli tudi ansambl Mladi upi, v videospotu Planinska zgodba, katere besedilo je napisala vsem dobro poznana tekstopiska Fanika Požek. Melodijo pa je prispeval Peter Fink. Ob takšnih imenih je hit zagotovljen, pa se skupaj zazibajmo v nežnih planinskih ritmih. Mladi upi, Planinska zgodba. Dan se poslavlja, kot zlati lestinec, sonce žari. Sice bežijo v skalne previse, večerni se ave z doline glasi. Lepša kot svit z gora, mlada planina, svojo ljubezen, a je izvidel, da s drugim ljubinka za ni življenja na svetu brez nje. Thank you.
Dobrodošli nazaj v družbi TV Veseljak in oddaje Valček naše kralj. Za vsako ustvarjanje so potrebne ideje in tudi za Modrijane so zelo dragocene. Fanti jih se skozi lovijo na različne načine. Ste vedeli, da člani najuspešnejšega slovenskega ansambla dobijo največ idej kar pod tušem? Študija ameriške fakultete kaže, da je nemalo vrhunskih idej svetovnih monopolistov nastalo v kopalnici ali celo na WC-ju. Ja, prav ste slišali, no očitno med te genije spadajo tudi nam vsem dobro poznani Modrijani. Zaupali so nam, da je eden od načinov pridobivanja novih idej in navdihov, da vsak na začetku leta dobi koledar, ki si ga obesi pod tuš in nam vso leto zapisuje ideje. Koliko je dobrih, pa lahko na koncertih presodijo gledalci sami. No, video spot, ki si ga bomo gledali, pa so naložili na splet takoj naslednji dan po velikem koncertu Noč Modrijano 2014, ki ste ga najbrž mnogi zamudili zaradi razprodanih kart, kakor tudi jaz sama. Tisti srečneži, ki pa ste bili dovolj hitri pri nakupu, pa kaj ne rečem, jaz sem vam krmal fovš, bi lahko rekla, na štajerski način. V video spotu pa se mi je pridružil tako imenovani čudežni deček iz Italije, Teofil Melinković, ki je polbrat violinskega virtuoza Stefana Melinkovića in je na mnogih tekmovanjih mladih virtuozov osvojil že več prvih mest. Kako pa izgleda sodelovanje virtuoza na violino in skupino virtuozov, ki zaigrajo na naše srce, pa si oglejmo skupaj v naslednjem video spotu Modrijani in Teofil Melinković, ti in jaz. Sem ti roko podal in priznal ti, kaj pomeniš mi. Lahko sem se spraševal, če srce si tvoje me želi. Dala si mi vroč poljub, nežno z roko si glavnil lase, polne sreče in obljub. Sva izrekla tebe ljubim le. Ti in jaz zaljubljena, jaz in ti. Kako lepo zveni odslej mi dva sva jaz, le tvoj, le moj. In priznal ti, kaj pominiš mi. Lahko sem se spraševal, če srci si tvoje me želi. Dala si mi vroč poljub, nežno z roko si glamil lase, polne sreče in obljub. Sva izrekla tebe
Ti in jaz je naslov video spota, ki smo ga pravkar pogledali, no od mednarodnega sodelovanja pa se selimo k zgodbi, ki bi lahko naslovila naslov Slovenska fovšija ne pozna meja. Ljubitelji domačih viš zagotovo poznate Nika Zajca, odličnega domačega godca, ki nas je zapustil pred 16 leti. A njegova glasba živi še danes in sicer v mladi in nadobudni zasedbi, ki se imenuje Ansambl Zajc in v kateri ustvarjajo tudi njegov vnuk Jure Zajc in Anže Šuštar. In ravno Anže je del žalostne, lahko bi dejali, tipično slovenske zgodbe. Od ustanovitve ansambla je 6 let garal, da je ansambl danes tako dober in prepoznan kot je. Zrtoval je vse v dobro ansambla, šel na odr, tudi ko so se mu zgodile v družini najhujše tragedije, bil vedno pripravljen za občinstvo narediti vse. Ansambl Zajc je zanj kot njegov prvi otrok, je povedal mladi glasbenik in hkrati že nakazal, da med člani ansambla ni vse tako, kot bi moralo biti. Pravi tudi, da ko je začel še avtorsko delo, namreč tudi sam piše vse skladbe, je bil neizmerno vesel, ko je odkril, da dela precej kvalitetno, kar so prepoznali glasbeni strokovnjaki, še bolj pa je bil vesel, da je občinstvo rado imelo njegove viže. Sploh pa je bil vesel, kakor pravi, da s tem lahko nadaljuje tradicijo in dediščino svojega dedka Nika Zajca, ki je njegov prvi in edini idol. Anžetu je žal, da je prišlo v ansamblu z dozdajšnjo zasedbo do razhajanj mnenj, kar zadeva muzikalne stvari in da so se začele ideje in vizije razhajati. S tem se je začelo vzdušje v njihovem ansamblu slabšati in dogovorili so se, da do konca leta profesionalno odigrajo vse obljubljene nastope, z novim letom pa nadaljujejo v novi zasedbi. Dodaje talentiran fant, ki hkrati prizna, da so zelo hitro postali zelo medijsko prepoznavni. Pravi tudi, da so se ravno takrat pokazali še drugi apetiti, njihova pot je bila očitno prelahka, žal mu je, da nekdani člani uporabljajo boleče metode, da bi ga očrnili v javnosti in si lažje pridobili svoj prostor pod soncem v novi zasedbi. Pravi, da jih sicer razume, ni zamere, jim želi srečo na njihovi novi poti, ampak Anže želi svojo novo ekipo Ansambl Zajc nadaljevati pogumno in pošteno kot do zdaj, da pelje tradicijo svojega starega ata Nika Zajca še naprej in upa, da bo tam gori nekje ponosen nanj. Jah, vsega dobrega je enkrat konec, ampak vsak konec je začetek nečesa novega. Mi pa si poglejmo, kar po njihovih informacijah staro zasedbo v video spotu Tiho jočem. Svoj po svojih mislih se sprehajam čisto sam in davam po spominih, ker ne vim nekom nekam. V tanki pajčevini stare slike oživim, ker v srcu tiho žalost mi te snovo prebudi. Stojim na vrtu svojem, mi dam zvist na to nebo in čakam, da se vrne, pa čeprav ne vem kako. Spomnim se trenutka, ko je prvič rekla ne, solze mi ukaplja za polzi. Nocoj pa tiho jočem, a ne vem zakaj. Srce mi govori, da je nebo nazaj. Ne v sanjah daj privijem, jo v svoj objem. A zjutraj zbudim se solzo, sam se boj. Hvala,
zavidno čisto sam. Nocoj pa tiho joča, a ne vem zakaj. Srce mi govori, da je ne bo nazaj. Ne v sanjah, da je privijem, jo v svoj objem. A zjutraj zbudim se solzo v oči, sam se bo. Dobrodošli nazaj v oddaji Valček naš je kralj, kjer za vas predstavimo in predvajamo 7 prečudovitih valčkov. Upam, da Anže za starimi člani ansambla ne bo tiho jokal, ampak si bodo med sabo oprostili in bodo šli z dvignjeno glavo naprej. Od ansambla Zajc pa k novi legendarni zasedbi s podobnim oproščujočim naslovom. Ansambl Petra Finka se namreč pripravlja na izdajo glasbenega projekta, kjer bodo zbrane največje uspešnice tega uspešnega dolenjskega ansambla, ki po narodno-zabavnih vodah pluje že več kot 20 let. V ta namen so osvežili skoraj 15 let staro vižo. Valček, oprosti mi, je bil posnet leta 2000, v njem pa se je kot solist prvič predstavil pevec Slavko Jereb. Takrat je ansambl Petra Finka slovel predvsem po osrednjem ženskem vokalu, žal že pokojne pevke Jožice Mausar, zato po izidu tega valčka večina poslušalcev ni vedela, da gre za ansambl Petra Finka. Skozi leta se je njihova zasedba kar nekajkrat minjala iz takšnih in drugačnih razlogov. Trenutno zasedbo pa sestavlja pevka Urška, pevec Slavko, kitarist Simon, basist Simon in harmonika Špeter. Predlagam, da si omenjeno skladbo v 14 let starem videospotu kar ogledamo. Obilo užitko vam želim ob ogledu skoraj da že zimzelene skladbe in videospota. Ansambl Petra Finka, oprosti mi. Oprosti mi, ker odhajam. Ne morem ti skrivati več, da drugi ljubezen dajem in svoj poljub goreč. Če mogla boš razumeti, da ugasnil je ogen strasti, na novih potih boš našla srečo, ki zdaj še spi. Življenje se ne obrača, nam vedno na sončne strani, včasih pa se ustavlja, kjer nas najbolj boli. Zato ob spominih lažje, prišla boš do novih spoznanj, verjemi, da kmalu v srcu mnogo bolje pih san. Ne joži, dekle, za menoj, tvojih očev je lepši smeh. Saj odideš časom vedno čar mladih let. Le ne obžaluj, kar bilo, ni da za naju je lepo, da v spominih nama bo v srcu toplo. Nam vedno na sončne strani, včasih pa se ustavlja, kjer nas najbolj boli. Zato ob spominih lažje, prišla boš do novih spoznanj,
verjemi, da kmalu v srcu mnogo bo lepih sanj. Ne joži, dekle, za menoj, tvojih očih je lepši smeh. Saj odideš časom vedno čar mladih let. Le ne obžaluj, kar bilo, ni da za naju je lepo, da v spominih nama bo v srcu toplo. Žaluj, kar bilo, ni da za naju je lepo, da v spominih nama bo v srcu toplo. Zadnji nocojšnji videospot pa posvečamo novi slovenski legendi, katera je ugasnila na našem narodno-zabavnem nebu. Svet narodno-zabavne glasbe je namreč v oktobrskem nedeljskem jutru pretresla vest, da je v 53. letu starosti umrl Tone Štritof, dolgoletni član ansambla Lojzeta Slaka in Fantov z Praprotna, s katerim je prepeval vse do konca, dokler ni izgubil bitke s težko boleznijo. Oče dveh otrok se je ansamblu Lojzeta Slaka na berdi, kontrabasu in baritonu pridružil leta 1988, ko je zamenjal tadanjega člana Francija Severja, ki je takrat v Škofji Loki odprl svojo odvetniško pisarno. Tone Štritof je bil kamničan od nog do glave. Da je več kot dobro pevsko nasledil slovitega predhodnika, govorijo ocene vokalnih izved ansambla Lojzeta Slaka. Skupaj s Fanti iz Praprotna, ker je pel tretji glas oziroma bariton, je pel vse do zadnjega, skupaj so predlani v Škofji Loki nazdravili tudi glasbeno jubilej v 50. obletnici. Slavko Podboj nam je zaupal, da so v soboto ob 18.10 izgubili Toneta Štritofa, najmlajšega člana Fantov z Praprotna. Basista, prvega baritonista v zasedbi. Podlegal je hudi bolezni, ki je bila pravzaprav identična Lojzetovi. Fantje so bili pripravljeni na nastop, ki ga bodo organizirali o 50. obletnici Slavkove glasbe na Otočcu 22. novembra. Želeli so, da bi bil na tem dogodku tudi Tone z njimi, toda žal ga ne bo. Fantje z Praprotna so izgubili najmlajšega člana, z njim pa je žal umoril tudi del legende, kajti Fantje z Praprotna so, tako kot ansambel Lojzeta Slaka, v 50. letih ustvarili legendo, ki jo ljubitelji slovenske narodno-zabavne glasbe ne bodo nikoli pozabili. Žalostna novica pa je še bolj prizadela ustanovnega člana pevske skupine Fantje z Praprotna, Andreja Brganta, ki pravi, da je po težki bolezni klonil. Zelo nas je to vse prizadelo, ker tega nismo pričakovali. Do zadnjega smo upali, da se bo tudi tokrat izvlekel tako kot pred leti, pa vendar je tokrat izgubil boj s precej močnejšim nasprotnikom. Tone je izrazil željo, da mu ne poklanjamo rož in sveč, ampak prispevke namenimo otrokom. Zato, da bo denar prispel v prave roke, bo poskrbela njegova soproga Vita. Tone Štritof je svoje spoštovanje vredno znanje rad prenašal tudi na mlajše. Številnim mladim glasbenikom je bil mentor in vzor, predvsem tisti na Dolenjskem, saj Tone, čeprav Gorenec, veliko časa preživel med dolenjskimi griči, ker je imel tudi zidanico. Spomnimo se ga skupaj v naslednjem videospotu s simboličnim naslovom Nocoj, ko vse je mimo. Ko vse je mirno, le luna še bedi. Nocoj ti bom povedal, kaj mi srci teži. Odekle moje, obljube svoje, si prelomila, srce ranila. Mano, saj tudi tebi obdaj budu.
Fantje s Praprotna so bili z nami v takšni zasedbi, v teh posnetkih in nikoli več. Zato takšne zimzelene posnetke na TV Veseljak toliko bolj cenimo in prepričana sem, da isto menite tudi vi, drage gledalke in spoštovani gledalci. S to legendo tudi zaključujemo današnjo oddajo Valček naš je kralj. Upam, da ste ob valčkih uživali, si spočili misli in se v naši družbi sprostili. Življenje je namreč prekratko, da bi se sekirali, bili konstantno pod stresom in venomer hiteli tja v en dan. Včasih se je treba ustaviti in začutiti tukaj in zdaj. S to mislijo, ki vam jo polagam na srce, se od vas za danes tudi poslavljam in vas prav lepo pozdravljam do prihodnjega tedna, ko se bomo zopet družili z najboljšimi glasbeniki, najboljšimi valčki in najboljšo televizijo, Televizijo Veseljak. Do prihodnjega tedna, srečno! Vidno si želim, da bi plesala vse.